Lep pozdrav. Pri otrocih je prehlad z zamašenim nosom in vnetjem srednjega ušesa pogost in zelo neprijeten pojav. V studiu lepo pozdravljam gospoda Roberta Terčelja iz družbe Farmedica. Ja, lep pozdrav. Zakaj pride do tega? Ja, pri otrocih je dejansko ogrožanje virusa bolj intenzivno, malo tudi skozi igro, tako da se hitro okužijo. Je res tudi, da njihov imunski sistem se šele privaja, tako da odpornost moda ni taka kot kasneje. Skratka, to je en del, ki je kar pomemben dejavnik. Drugi je zelo pomemben, je seveda, da imajo zgornja dihala seveda nekoliko ožja, manjša kot pri odraslih, tako da hitro pride do vnetnih sprememb in zamašitve. Tudi Eustahijeva cev je nekoliko bolj v vodoravnem položaju, tako da pride tudi sluz lažje do srednjega ušesa in če se zapre, potem je to za bakterije precejšno dobro razpoloženje in dejansko pride do vnetja srednjega ušesa pri otrocih zelo pogosto. To so težave, ki so precej neprijetne. Recimo, kako taka stanja pri otrocih preprečujemo oziroma zdravimo z novim Sinopret siropom? Ja, Sinopret sirup ima ključni dve svojstvi Sinopreta in to je, da pri otroku reči gosto nabrano sluz in zato ga dejansko uporabljamo takoj, ko vidimo, da ima otrok svečko, ne čakamo na nadaljevanje tega, skratka ključno je, da ga uporabljamo takoj. Drugi del delovanja Sinopret sirupa, zelo pomemben pa je protivnetni del delovanja, to pa pomeni, da seveda uplahne vteklost sluznice in na ta način otrok lažje spiha iz nosu nekoliko že rečeno gosto sluza, ne? Na drugi strani tudi lažje diha skozi nos in tudi ne pride tako hitro do vnetja srednjega ušesa, tako da Sinopret sirup na nek način tudi preprečuje prepogosto uporabo antibiotikov, ki so velikokrat seveda potrebni, ko enkrat srednjo uho že vneto. Sinopret je zelo poznano zdravilo pri zamašenem nosu in sinusih. Zakaj je sirup prav posebej primeren za otroke? Ja, prav posebej primeren je zaradi okusa, je prijetnega sadnega okusa, zato otroci sodelujejo pri taki terapiji in je s tem tudi lahko bolj uspešna. Kje je zdravilo Sinopret sirup za otroke na voljo? Ja, na voljo je brez recepta v vseh slovenskih lekarnah. Najlepša hvala za obisk v studiju. Prosim. Za vse dodatne informacije o novem zdravilu Sinopret sirup za otroke lahko pokličete na 01 524 0216. Prejeli boste tudi brezplačno brošuro Mali vodnik za zdrav nos. Pred uporabo natančno preberite navodilo o tveganju ali neželenih učinkih, se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom.